Nisem mogla pozabiti, kako me je tisti dan gledala Angel. Nisem vedela, ali je jezna name zaradi konja, ali zato, ker sem vedela, da mi je ukradla kovček. Pomislila sem, da je morda jezna zato, ker sem vedela, da je tu. Morda mi zato ni hotela vrniti kovčka. Kajti, če bi to storila, mi z ničemer več ne bi mogla preprečiti, da drugim povem zanjo. Ampak le komu naj bi povedala? Rita je vedela, da je tu? Stari Chambers najbrž prav tako, kajti vprašala ga je, če lahko skrbi za konja. Kdo torej ne bi smel vedeti? Spomnila sem se, kaj je gospa Barker rekla o njej. Skrivnostna Angel se mi je vrtela po glavi. Odločila sem se, da bom pri Angel potrebovala pomoč. Teto Liv sem prosila, če bi lahko ponovno odšla na Ritino kmetijo, da bi obiskala Rito. Teta Liv je bila videti vesela, da sem pokazala zanimanje. Odšla sem na kmetijo, zaklicala in čez nekaj trenutkov me je Rita povabila naprej. Rita je sedla na svoje mesto in me vprašala, kaj počnem. Nekaj veliko, sem rekla. Rita se je namrščila, a ni ničesar rekla glede tega. Nato se je nasmehnila in dejala: "Povej mi o kraju, kjer živiš." Zato sem ji povedala, da živim z mamo in ji naštela seznam krožkov in vse obšolske dejavnosti. O, je rekla, kot bi pravkar opisala najbolj dolgočasne stvari na svetu. Kaj si mi hotela povedati danes? Smešno je bilo, da je to ponovno vprašala. Je Angel vaša vnukinja? Sem vprašala. Rita je dvignila obrvi iznad skodelice čaja, ki ga je pila. Ne, toda zelo dolgo časa jo poznam. Vedno se je mudila tod okoli. Večinoma okoli konjev ali pa je kaj vzela iz kuhinje. Zavila je z očmi. Že dolgo časa nazaj je nehala prihajati. Slišala sem, da se je njena družina odselila. Zdi se mi, da so se tokrat vrnili na obisk. Poskusila sem drugače. Bo danes prišla sem? Sem vprašala. Rita se je nagnila nazaj. Videti je bila presenečena nad vprašanjem. Zakaj pa bi to rada vedela? Je rekla, nagnila glavo na stran in me tako zares pogledala. Samo govoriti sem hotela z njo, sem rekla. Mislila sem, da bi ji prav prišla prijateljica. To mi je kar zletelo iz ust, toda Rita je ponovno dvignila obrvi in se nenadoma zahihitala. Morda tudi tebi, je rekla. Čutila sem, kako mi je v lica planila rdečica. Nenavadno je, da kadar vidiš nekoga, ki ti je podoben, ki ti je čisto malo podoben, hočeš o njem izvedeti več. Zdi se mi, da je bilo tisto, kar me je od vsega začetka vznemirjalo. Jaz sem skrivala vrtiljak in hotela sem vedeti, kaj skriva Angel. Ni lahka naloga najti Angel, posebej če noče, da bi jo kdo našel, je rekla. Pojdi proti vasi, z druge strani prečkaj polja. Tam na vrhu griča jo morda najdeš. S seboj vzemi kakšen sadni priboljšek in čips iz kuhinje. Zakaj pa? Za vaju z Angel, je rekla. Morda se boš morala malo pogajati. O, in pazi, je zaklicala, ko sem odhajala. To dekle ima zelo podmazan jezik. Odšla sem po poti, ki mi jo je opisala Rita. Imela sem čips, banano in morda kakšno koristno informacijo. Gospa Barker se je spraševala, ali je Angel tukaj in ali je bila ona tista, ki je ukradla kozo. In jaz sem se spraševala, če je treba v kobili Bel vedeti več, kot mi je povedala. Angel je čepela visoko na balah in se pretvarjala, da me ne vidi. Prinesla sem ti banano, sem rekla in jo dvignila tako visoko, da jo je lahko videla.
Iz žepa sem izvlekla tudi čips. In tole. Njen izraz se je hitro spremenil, kot bi ji ponudila 1000 funtov. Zaslišal se je pridušen udarec in že je čepela na tleh ob meni. Sunila mi je banano iz roke. Sedla je na rosno travo in jaz sem sedla zraven nje in poslušala, kako žveči čips. Raztrgala je vrečko in polizala drobtinice z njenega dna. Prazno vrečko je zmečkala, jo potisnila v žep, nato pa iztegnila roko proti meni, kakor da bi hotela še kaj. Gospa Barker še vedno ni našla svoje koze. Morda jo je kdo ukradel, sem spremenila temo. Le ugibala sem, toda Angel je bila dovolj dolgo videti presenečena, da sem lahko zaključila, da se ne motim. Zavila je z očmi in pogledala stran. Zelo neprijazna si, veš, sem rekla in postala še bolj razdražena. Zdaj vidim, zakaj so mi gospa Barker in moja bratranec in sestrična rekli, naj se te izogibam. Kljub temu jih nisi poslušala, je rekla in njene oči so se lesketale. Želim si, da sploh ne bi prišla, sem rekla. Nič več se ni smejala, toda na obrazu ji je še vedno igral nasmešek. Zaječala sem skozi stisnjene zobe in odkorakala stran. Za seboj sem slišala njene stopinje. Obrnila sem se in roke uprla ob boke, tedaj pa sem opazila, da me oponaša. Stala je tako kot jaz in ponovno je komaj krotila smeh. Jaz nisem bila kot ona in ne, ne bo mi privoščila zadovoljstva. Odštortljala sem po travniku. Saj me nočeš tu, zakaj mi potem slediš, sem navrgla čez ramo. Saj ti ne, je rekla in se zahihitala. Ja pa mi, nekaj hoditi za menoj. Tudi jaz grem v to smer, je rekla, potem pa zamrmrala. Tako lahko te je naplahtati. To je bila pika na i. Zasukala sem se. Po kaj pa greš tja dol, sem se obregnila. Ponovno kaj ukrast? Veke so ji zatrepetale. Mislila sem, da bo zanikala. Toda nasmehnila se je, kot bi jo nekaj resnično zabavala, kot bi se jaz ujela v njeno zanko. Nato je utrpnila. Še vedno me je prepadala s pogledom, ko je čez dolino odjeknjeno konjsko rezgetanje. Angel je napela ušesa. Nato pa je stekla. Ne stekla. Skoraj poletela po travniku navzdol. Dvorišča so se slišali glasovi. Pokukala sem za vogal in videla gospo Barker, ki se je pogovarjala z Rito. Stali sta ob starem Land Roverju, na katerega je bila priključena prikolica za konja. Voznikova vrata so bila odprta in motor je še vedno tekel. Kip, pes gospe Barker, se je nagibal skozi drugo odprto okno. S šapami je bil naslonjen na rob in je ovohaval zrak. Slišali sva gospo Barker, ki je rekla, staremu Chambersu le delam uslugo, ker pazim na Bel. Slišala sem jo rezgetati, ko sem se peljala po tej poti. Pomislila sem, da je morda našla pot nazaj sem. No, zagotovo te bom obvestila, če jo bom videla, prav tako kot tudi tvojo kozo, je rekla Rita. Kip je skočil skozi okno in se s poklopljenimi ušesi odkradel čez dvorišče. Angel je počepnila, me potegnila za seboj in mi položila roko na usta. Njene oči so žarele. Tvojega kovčka ni v hlevu. Stori nekaj zame in obljubim, da ti ga bom vrnila. Umaknila je roko in tedaj sem spoznala, da me ni ona zadrževala tam, vsaj ne z rokami. Kaj naj storim, sem rekla. Nekaj si izmisli, ne dovoli ji, da bi šla v hlev. Tedaj sem je posvetila. Angel je v hlevu skrivala ukradeno kozo gospe Barker. Ne vem, kaj me je pripravilo do tistega, kar sem storila zatem. Niti razmislila nisem. Videla sem vašo kozo. Sem zavpila in odkorakala na dvorišče. Na griču pri hrastih videla sem jo. Gospa Barker je nagnila glavo in ukazala Kipu, naj se vrne v avto. Potem se je odpravila iskat svojo kozo. Rita mi je pomignila, naj pridem k njej. Na griču praviš, je rekla. Je to res, Angel?
Iza zidu se je pojavila angel. Rita jo je gledala, a angel je pogled upirala v tla. Lagala sem, toda mislila sem, da bo Rita razumela, ko ji bom povedala resnico, takoj, ko mi bo angel vrnila vrtiljak. Kar bi se moralo zgoditi vsak čas. To je bilo prvič, je rekla Rita. Zakaj ste rekli, da je bilo prvič? Sem vprašala. Ste mislili, da ljudje običajno ne morejo najti angel? Hotela sem reči, da se, ko jo najdejo, ob njej ne zadržijo predolgo. Dvignila je obrvi, kot da je povedala dovolj. Vedela sem, kaj misli, toda potem je dodala. Običajno jim ne dovoli. In v tistem trenutku se je nekaj v meni spremenilo. Preplavil me je močnejši občutek, tak, zaradi katerega me je zabolelo. Spoznala sem, da vem, zakaj ne spustiš ljudi v svojo bližino. Bojiš se, da te v resnici nočejo spoznati in da te bodo potem kljub temu zapustili. Zato se sprva ne zmeniš zanje. Morda pa sva si bili zanj bolj podobni, kot sem sprva mislila. Tedaj sem opazila, da je angel prišla v hišo in je napol skrita za vrati poslušala. Ampak moje aktovke ni imela pri sebi. Zdaj mi pa povej, kaj se dogaja, angel, je rekla Rita. Angel je začela govoriti. Stari Chambers je rekel, nočem slišati tega, kako ti je stari Chambers dovolil skrbeti za Bell. Po besedah gospe Barker, stari Chambers pravi, da je kobila izginila, ona pa mu jo pomaga iskati. Nisi ga vprašala, kaj ne? V redu, je rekla angel nežno. Ne moram najti Bell, ne povejte gospe Barker, da sem tukaj, vem, da me ne mara. Rita se je potrpljala po ustnicah. Popij čaj, je rekla Rita. Verjetno si tudi lačna. Odšla je v kuhinjo in naj jo pustila sami. Angel je zamrmrala. Zakaj si pa ti še vedno tukaj? Ker imaš nekaj mojega, sem rekla. In ker hočeš, da sem tu. Poleg tega bom tukaj 2 tedna in nimam nič pametnejšega za početi. Opazovala sem njene oči, ki so begale naokoli. Hočem, da bi samo odšla stran, je zamrmrala. Lažeš in rada bi pomagala. Kozo lahko odpeljem nazaj k gospe Barker, tako ne bo izvedela, da si tukaj. Nisem vedela, da bom to izrekla, a v tistem trenutku sem vedela, da sem mislila resno. Neprijazen izraz je izginil z njenega obraza in angel se je nasmehnila. Če bi resnično rada pomagala, je rekla angel s posmehom v glasu, mi boš najprej morala pomagati ujeti tisto kozo, je rekla čez ramo, ko je zakorakala proti kuhinji. Mislila sem, da je v hlevu, sem zaklicala za njo. Zasmejala se je. Narobe si mislila. Nato sem zaslišala tihe stopinje, ko je stekla ven in vzela krožnik hrane. Potem sem spoznala, da če tudi v hlevu ni koze, gospe Barker tam zagotovo in nekaj skriva. Ponovno je lagala. Tota meni se je dozdevalo, kaj bi to lahko bilo. Bell. Kobila. Toda pojma nisem imela zakaj ali kaj se v resnici dogaja.